Marika Savšek in Juri Zernet. Se ne znajo pospraviti za sabo. Dobro večer. Dobro večer. Jure, Mucek, nas pa ful dobro zgledaš. Hvala, žabica, žal, zate tega ne morem reči. Je pa v bistvu to, veš, ena taka, bi rekel, dobra istočnica, da se malo pogovoriva o teh voditeljsko-podeljevalskih parih. A veste, imamo te lepe pare, ne? In po drug stran imamo pa te... No, nasprotno, ki je posebne, drugačne, fizično hendikepirane Toulouse-Lautrec pač pare. No, in na tem mestu bi seveda porabil to priložnost, da zaploskate voditeljskemu paru, ki je sijajen. Hvala. Midva sva pa nekje vmes, veš, midva sva tako malo, bi rekel, neopredeljena, ne, tako kot slovenska vlada, sva lepa, mava pa velik hendikepov, ne, tako da, tle nekje. Lejte, čisto iskreno, midva mava en problem, zuni sva se pogovarjala, kaj če vam midva vam sploh povedati, a veste, ker ona je mis, ne. Ne, počas, lejte. Misice bolj malo govorijo, kar ni tako zelo slabo, ampak... A veste, ti imaš nekaj v pogodbi, da ne smeš kaj pretiran govoriti, ne? To drži, ampak lahko pa vseeno kaj povemo o naravnih katastrofah, o lakoti, o vojnah, ampak se mi zdi, da si gledalci lahko tudi sami pogledajo poročila. Ja, to je res, ja. Pametno, ne? Lahko bi zaploskal, recimo. Hvala. A veste, jaz imam pa ta problem, ne, da kadarkoli kaj rečem, enega užalim, ne, in je, minister Zalar, dobar večer, vi se kle zabavate, medtem ko Hilda lepo umeru v trenerki ta prvo solato flanca. Zanimiv. Zdaj sva pa že pri tem zabavnem delu najinega nagovora, ki bi pa bil, recimo, reč mi Jakabura. Kaj? Jakabura, tako lopar, tako, veš, govorijo Hrvatje, to pomeni močna burja, Jakabura. Jakabura? Jura ti ga utura. Mucek, ja, žabica. A nimaš ti v kratkem zdaj rojstni dan? Ja, res 25.3. me je mama povrgla. V znamenju česa pa si rojen? V znamenju ovna je to, ne? Veš, kaj ti bom rekla? Reci, ljubica. Jedi govna. To mi zelo velik pomen. Hvala. Ti si mis, praviš, ne? Zame si bila zmeri in boš v mojem srcu druga spremljevalka, ampak... A veš, ti si... Verjeten tudi poješ, a ne? Ne, pojem pa ne. Bejš, kaj pa pol? Jaz pa igram tamburico. A res? Ja. Kako pa to zgleda? A ti pokažem. Lahko, ja. To je tak mali inštrument. Ja. Najbrž veš, kaj je mali, ne? Ja, mi je tvoj fant povedal. Glavno. Nadaljuj. Tako le primaš in potem trzaš. Blagor tvojemu fantu. Mislim, da je čas, da pogledava pravzaprav, kdo so nominiranci za mlado, talentirano, lepo, krasno in sploh osebnost. Si za? Tako je. Dajmo si pogledati.